Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni v novi ediciji pogovorov Beletrina v živo, tokrat o eni od zadnjih izdaj zbirke, teoretske zbirke Koda, izboru esejev Johna Bergerja, izboru po presoji profesorice umetnostne zgodovine na Ljubljanski filozofski fakulteti Rebeke Vidrih. Zbirka nosi naslov Male teorije vidnega in gre za zbirko esejev znanega in priljubljenega britanskega umetnostnega kritika. Preden še nekaj več povemo o Johnu Bergerju, Rebeka, lepo pozdravljeni. Zakaj se vam zdi pomembno, da smo dobili prevod teh njegovih esejev tudi v slovenskem jeziku? Poleg tega, da ga do zdaj še nismo poznali v slovenščini, razen kot literarnega ustvarjalca in pa z določenimi posameznimi eseji, mislim, da vseeno gre za eno zelo pomembno osebnost na področju umetnostne zgodovine, čeprav ni nikoli nastopil kot umetnostni zgodovinar v smislu profesorja umetnostne zgodovine, ampak vseeno so njegove likovne kritike zelo odmevale v angleški, zlasti na angleški likovni sceni. Poleg tega se mi tudi zdi, kako bi rekla, ena taka dobra priložnost v tem slovenskem, v priložnosti tega slovenskega izbora, da smo v eni knjigi poskusili zajeti Bergerjevo teoretsko razmišljanje čim bolj celostno, se pravi, smo poskusili narediti en tak izbor, ki bi zajel vsa ključna vprašanja njegovih razmislekov. Namreč v angleških izborih teh ni bilo malo, je šlo kar nekaj, ne, zbirk njegovih besedil, so se uredniki ponavadi omejevali na določeno tematiko, zbrali tekste v povezavi z nekim določenim vprašanjem. Medtem ko tukaj pa mi zdaj poskusimo nekako zaobjeti celotni lok, bi lahko rekla, njegove misli in s tem mislim, da damo eno podlago za nekako obravnavo Bergerja kot likovnega misleca. Umrl je šele pred kratkim, tako da to se še ni zgodilo, ne. In čeprav je že precej upoštevan in cenjen na področju teorije fotografije, mislim, da zdaj je čas, da ga začnemo tako malo bolj ovrednotiti tudi na področju umetnostne zgodovine pa teorije likovne umetnosti. Ja, se je zanimivo, sicer pri njem je tudi bil izobražen kot slikar, da je v osnovi bil tudi sam umetnik, kasneje začne pisati, sicer že zelo mlad, glede na to, da mislim, da je najzgodnejši esej v tej zbirki iz leta 55, torej to pomeni, da takrat še niti 30 let ni dopolnil. Kasneje je zanimivo tudi to iz njegovega življenja, da leta 62, kot sam pravi, prostovoljno emigrira v Francijo in tam živi potem več kot pol stoletja. To je verjetno nekako povezano tudi s to njegovo jasno levo politično pozicioniranostjo in njegovim odnosom do tega razrednega sistema v Veliki Britaniji. In v bistvu je možno postaviti tezo, da njegovo pisanje oziroma izrekanje o umetniških delih je vedno nekako ozadje za prikazovanje nekega političnega stališča. Ja, jaz bi rekla, da ta teza kar drži. Tako, ko beremo, ne, njegove tekste, če ni že tako zelo direktno, zelo neposredno neko to politično sporočilo, ne, navedeno, pa ima tak način pisanja, da v bistvu tudi, ko govori o sami umetnosti, samo o umetniških delih na prvi pogled, ne, se mi zdi, da tako najde, ne, oziroma izkoristi vsako možno priložnost, da potem tako po ovinku mogoče, ne, doda še neko politično pripombo, opazko, pozorilo, karkoli pač že. Tako da ja, definitivno bi jaz rekla, da je Berger najprej marksist na nek način, to je za njega zelo pomembna, ne, pozicija, s katere v bistvu se loteva umetnosti nasploh. Ampak če ne bi vedel, da je marksist, če sam ne bi tega izjavil, bi lahko to zasledil tudi skozi njegove tekste, mislim, mogoče tudi v izboru tem, katerih se loteva, kje je videti to v njegovih tekstih?
O umetniških delih in v umetnikih. V enih besedilih je zelo neposreden. Ne? Mogoče še posebej v tistih, ki se navezujejo na to njegovo knjigo Načine gledanja, ki so ti teksti, ki so zdaj prevedeni v tejle knjigi, so nekako priprava, ne, na ta veliki televizijski projekt. Skratka, tam mislim, da je že tako zelo, zelo očitno. Tudi ko odpira bolj politične teme, je tudi zelo jasno, a ne, da to njegovo politično stališče zelo jasno izraženo. Vidi se pa tudi konc koncu pri njegovih kritikah, gledanih, branih, različnih umetnikov, različnih umetniških del, ker ga vedno, ne, zanima, tako kot tudi sam reče, neke vrste manifestu svojega likovno-kritiškega udejstvovanja, ne, da njega v bistvu zanima v prvi vrsti vprašanje, ali neko umetniško delo spodbuja ljudi k prepoznavanju, ne, svojih družbenih pravic, ali jih spodbuja k temu, da se začnejo za te družbene pravice zauzemati. Dejansko, ne. Tako kot sem rekla, tudi ko na prvi pogled razpravlja samo o umetniških delih, ne, ga vedno zanima še ta družbena dimenzija. Ga zanima, koliko je nek posamezni umetnik uspešen v izkazovanju, ne, te spodbude k zavedanju o neki družbeno-politični situaciji. Ker si že omenila, ta televizijski projekt gre za serijo Načini gledanja, Ways of Seeing. Bila je posneta leta 1972, mislim, da se je zagnali. Lahko si jo gledamo tudi na YouTubu, med drugim. Na kakšen način Berger uspe pritegniti in obdržati gledalce? Zdi se, da o umetnosti govori precej drugače in v drugačnem slogu, precej tudi asociativno, prvoosebno, kot smo recimo vajeni tudi, tudi v Sloveniji iz umetnostnih kritik, ki so objavljene v naših medijih. Je najprej bil Berger zelo karizmatična osebnost. Ne? Mislim, da sam, če ga človek postavil pred kamero, da je že nekako mu uspelo to pozornost pritegniti. Ja, kar se njegovega načina in pisanja in seveda potem tudi predstavljanja vsebine v tej seriji tiče, tukaj je mogoče ena značilnost britanske, angleške likovne, pa ne samo likovne, ne, kritike nasploh. Skratka, Britanci se mi zdijo še dan danes imajo en tak bolj oseben, ne, pristop k ocenjevanju, vrednotevanju umetniških del, ne samo, kot pravim, likovne umetnosti, ampak tudi glasbe, filma in tako dalje. Po drugi strani pa mislim, da je malo računal tudi na to, da bo tak enfant terrible, zato ker njegove teze v tistem trenutku, ne, so vendarle bile precej drzne. Tukaj konkretno to serijo je treba gledati v kontekstu še ene druge, kot en odgovor, no, na eno drugo serijo, ki je bila predvajana na isti televiziji, se pravi na BBC-u, nekaj let pred tem, ki jo je posnel Kenneth Clark, en taka figura iz tega angleškega umetnostno-zgodovinskega establishmenta z naslovom Civilizacija, kjer je v bistvu predstavil zgodovino umetnosti na en tak zelo tradicionalen način, ne, kot neka taka zgodba umetniških genijev, kanoničnih umetniških del, se pravi taka pravoverna, če lahko tako rečem, zgodovina umetnosti, medtem ko tukaj Berger jo praktično sesuje. Ne? Loti se s čisto ene druge strani, oziroma jaz bi rekla, da zelo drzen je bil že naslov te serije, se pravi Načini gledanja oziroma videnja, če zelo, zelo dobesedno prevedemo, Ways of Seeing. Skratka, že samim naslovom da vedeti, da tista zgodovina umetnosti ni ena sama, da je mogoče, ne, na umetniška dela gledati tudi na drugačne načine, da je mogoče gledati na več načinov in potem seveda ponudi enega tazga zelo kritičnega, zelo izrazito politično, bi rekla, opredeljenega oziroma zelo levičarskega, kar je za tisti kontekst, ja, v bistvu za tisto obdobje, pa konc konca tudi za umetniški kontekst tistega časa precej izjemno. In je imel
določene težave, bi lahko rekli, oziroma vsaj nek omejen domet, ne, svojih kritik, ravno zaradi te marksističnosti, ki v tedanji Angliji ni bila preveč dobro sprejeta. In to je tudi definitivno eden od razlogov, zakaj se je odločil, da se izseli iz Anglije in se preseli na evropski kontinent. Čeprav seveda mlajša generacija umetnostnih zgodovinarjev, ne, je nekako pograbila, če tako rečem, tele Bergerjeve ideje. Tudi zato je Berger tudi v zgodovini, umetnostne zgodovine kot discipline, zelo pomembna figura, ker čeprav, ne, ni pisal kot, ne vem, profesor umetnostne zgodovine, je bila zlasti ta serija tako velikanski navdih potem za mlajšo generacijo, ne, ki je zlasti v Angliji seveda prevzela marksizem kot eno to svojo podlago. Ne, in če temu potem dodamo še feminizem, na nek način je ta angleška, tako imenovana nova umetnostna zgodovina, zrasla tudi na Bergerjevih temeljih. Zdaj, če govorimo tudi v tem britanskem kontekstu, izjemno zanimivo se mi je zdelo že zadnjič, ko so se srečali, da je bilo, da si omenila, da se v bistvu na otoku umetnostna zgodovina kot znanost oziroma kot stroka razvija nekoliko kasneje kot v kontinentalni Evropi. Zakaj? Precej bolj pozno. Tako da tukaj se lahko mi pohvalimo na Ljubljanski univerzi, ne, je oddelek za umetnostno zgodovino zaživi že leta 1920, praktično takoj, ko je univerza že ustanovljena. Mislim, da na Oxfordu dobi svoj samostojni oddelek šele leta 51, v Cambridgeu šele v 70-ih letih, skratka, ne, dejansko angleški kontekst zaostaja za kontinentalnim. Razlog je v glavnem v tem, da je v bistvu že skozi prejšnja stoletja umetnost bila v Angliji tako izrecno zadeva aristokratov, se pravi, aristokrati so zbirali umetnost, so jo nekako, ne, cenili kot poznavalci, kot konzumenti umetnosti in se zaradi tega ves čas drži sloves ukvarjanja z umetnostjo kot neke take amaterske aristokratske dejavnosti. Tako da jaz bi rekla, da je to glavna ovira za Anglijo pri sprejemanju umetnostne zgodovine kot ene take resne, ne, akademske discipline. In dejansko mora priti šele, oziroma najprej ena čist zasebna institucija v 30-ih letih, ne, Courtauldov inštitut, prva institucija, ki je posvečena raziskovanju umetnosti na bolj znanstven način, in potem mora priti šele Warburgov inštitut iz Nemčije, ne, ki spet prinese sabo en tak nov pogled na umetnost. In ta aristokracija je najraje zbirala oljne slike, vse tako trdi Berger, ki, mislim, to je bila vse za mene v branju neka najbolj taka zanimiva, presnetljiva teza, ko povezuje evropsko oljno slikarstvo z nekako aristokracijo, z tudi idejami, ki so vodile imperialne vele sile. Zakaj? Kako on v bistvu utemelji sploh to tezo? Njegovo rezoniranje gre približno tako, da oljna tehnika, ne, oljno slikarstvo s to novo tehniko omogoča zelo natančno posnemanje sveta, posnemanje stvari, kot so, veliko bolj kot prejšnje tehnike. In s tem, ko recimo jaz naročim slikarju, naj mi naslika ta košček sveta, ne, čim bolj podobno, kot dejansko ta svet obstaja, na ta način si jaz prilastim tale košček sveta, ne, zato ker sem jaz lastnik te slike. Skratka, Berger oljno slikarstvo razume kot metaforo za prilaščanje sveta, se pravi, ne, na ta način svet v nekih fragmentih postane lastnina. Še en drug problem, no, Berger vidi še en drug problem pri oljnem slikarstvu, in sicer v tem, da je prenosljivo. Se pravi, da za razliko, ne vem, stenskih poslikav, ne, ki so fiksirane v nekem okolju, je mogoče oljno sliko preprosto odnesti s sabo, ta košček sveta zabeležen na tej sliki. In ker je zdaj to lastnina, ne, lahko postane tudi blago. Skratka, zdaj, ko že operiramo s temi termini,
ki jih uporablja Berger, skratka ono slikarstvo kot prilaščanje sveta in ona slika kot neka lastnina, ki postane blago, smo seveda že v tem marksističnem, ne, horizontu, skratka, v bistvu, čeprav mogoče Berger tega nikjer zares ne eksplicira, vendarle bi lahko rekli, da je treba brati Bergerjevo kritiko oljnega slikarstva kot v resnici kritiko kapitalističnega sistema. Uh-huh. Ampak zdaj, če beremo ta izvor esejev, ki ste ga vi naredili, se zdi, da pravzaprav ga zanima predvsem figuralno slikarstvo, da je v tem smislu mora biti celo nekoliko konzervativen. Uh-huh. Ali gre izključno za izbore sejev, da ste jih sami tako izbrali, ali dejansko ga ni nagovorila abstrakcija, ga recimo tudi niso nagovorili sicer njegovi skoraj da vrstniki, ki so razvijali, ki so bili glavni protagonisti njo avantgarde, da nimo konceptualni umetniki in podobno. Kako je pravzaprav s tem? Berger je v bistvu predstavnik še tiste, če lahko tako rečem, starejše generacije marksistov, naprimer s Georgem Lukačem na čelu, ki verjamejo, da mora biti umetnost realistična, če naj, zato ker si želijo, da bi umetnost nagovarjala čim širše množice, ker si želijo z umetnostjo, ne, dosežt. Si želijo, da bi umetnost imela nek učinek v tem svetu, da bi imela to zmožnost, ne, privesti k neki spremembi, družbeni spremembi, oziroma ne, ta revolucionarna moč umetnosti ostaja za Bergerja ves čas zelo pomembna. Skratka, mislim, da Berger ostaja nekako v tem ujet, v tak način razmišljanja o umetnosti, skratka, ker, ne, verjame v revolucionarno moč umetnosti, se mu zdi skoraj da predpogoj, da je umetnost realistična, figuralna, ker samo na ta način, ne, oziroma najbolje na ta način doseže čim širši sloj ljudi. Zaradi tega je precej skeptičen do abstraktne umetnosti. Jo tudi, pa piše kdaj v njej? Ja, tudi v izboru smo vključili, zlasti kar se kubizma, no, ta esej o kubizmu je tak, pa tudi o Jacksonu Pollocku, ne, piše o njej, tako zelo je skeptičen do abstraktne umetnosti, jo tudi nekako kar precej odklanja, čeprav se zaveda, da to je relevantna umetnost tega časa, no, se zaveda, da jo ne more preprosto kar odmisliti, ne, in zato jo razloži. Jo poskuša razložiti na tak način, da seveda jo zmore umestiti v ta svoj marksistični, ne, horizont. Tako da kubistično umetnost, kot lahko beremo, označi za tisto slikarstvo, ne, ki mu uspe nekako ujeti tisto zelo prelomno obdobje v času okoli prve svetovne vojne, obdobje precej velikih družbeno-političnih sprememb. Ne, ampak, reče Berger, na tak način, brez nekega zavestnega prizadevanja, da bi to dejansko storili. Skratka, na nek način skoraj da ne hote. Ne. Pollocka po drugi strani, Pollockovo slikarstvo, spet ne more ga kar razveljaviti in ga zato razloži kot en tak simbol dekadentnosti, kot tudi sam uporabi ta izraz, ne, te zahodnjaške, amerikanizirane družbe in kulture po drugi svetovni vojni. Skratka, Berger vseeno, ne, zaradi te svoje prvenstveno marksistične usmerjenosti ostane nekako privrženc figuralnega slikarstva ves čas. Tako da ja, ostane v bistvu, mislim, ti modernistični slikari, ki slikajo bolj abstraktno ali pa popolnoma abstraktno, še pridejo, ne, pod njegovo oko, medtem ko
malo bolj radikalna, konceptualna umetnost je pa nekaj, kar njega v resnici ni zanimala. Vsaj ne na tak način, da bi pisal kritike o njej. Zdaj, omenjena je bila že ta domnevna dekadenca zahodne družbe. Ta se je v Pollocku, mislim, da je nastal leta 1958 že in ga začne tudi s tem, kot da je Pollock eden od indicov tega propadanja kulture. Kako, zakaj se mu zdi, da na Zahodu kultura propada? Oziroma, kako razlagata to neko dekadenco? Berger v bistvu ves čas čaka tisto končno revolucijo, ne, s katero bo kapitalistični sistem končno premagan in bo vzpostavljen nek nov socialistični red. Tako da bolj natančno v teh spisih, vsaj v teh spisih, se tudi Berger ne spusti, ne, v to vprašanje. Ampak tako ves čas imamo, ne, ta občutek, da samo čaka, kdaj se bo končno zgodila ta velika sprememba. Je pa ostal, bi lahko rekla, optimist, mislim, da kar do konca. No. Kateri so bili pa tisti mogoče umetniki, v katerih je sam videl oziroma v katerih delih je videl nek ta potencial za emancipacijo množic, da lahko pač tudi običajni, mogoče ne akademsko izobraženi ljudje najdejo navdih oziroma namik na to, da je treba družbo spremeniti? V bistvu Berger pristopa k vsem umetnikom na ta način, da išče, a ne, ali v svojih delih, ne, omogoča oziroma spodbujajo občinstvo ne, k prepoznavanju svojih družbenih pravic, kot ta fraza, ki jo pač sam nekako navrgo. To zato, ker je mnenja, da ima umetnik to možnost, potencialno sposobnost, ne, da svojim načinom gledanja sveta vendarle v slehernem gledalcu zbudi en tak občutek o gledalčevih lastnih zmožnostih, o svojih lastnih potencialnostih, spet izraz, ki ga Berger sam uporablja. Skratka, dobra umetnost, ne, prava umetnost, če lahko tako rečem, je za Bergerja tista, ki v gledalcu spodbudi, ne, nek občutek, da aha, se tudi jaz nekaj zmorem. Ne nujno naslikati to sliko, ampak tudi jaz zmorem, ne, malo bolj aktivno delovati v tem svetu. In preko tega občutka, ne, spodbuditi gledalca k politični aktiviranosti. Skratka, to je nekaj, kar išče pri vseh, tudi zelo tradicionalnih slikarjih. Po drugi strani pa ja, iz tega kroga umetnikov 20. stoletja zelo ceno Fernanda Legera, ne, zato je tale esej tudi preveden, izbran. Fernand Leger je seveda eden izmed kubistov, ki ponavadi v teh bolj modernističnih zgodovinah, ne, slikarstva 20. stoletja odrinjen malo od stran, ravno zaradi tega, ker ostane figuralik praktično do konca in ravno zaradi tega, ker je v bistvu v svojih delih poskušal zajeti tudi eno tako bolj družbeno-politično vsebino. Ne? Nasprotno, Berger pa ravno njega zelo ceni. Ne? Mislim, da tudi eksplicitno reče kot tistega slikarja, ki je praktično edini, ne, v svojem obdobju sploh premogu neko socialistično vizijo in ki jo je tudi demonstriral v svojih umetniških delih. Se pravi, Leger kot eden teh umetnikov, ki še bolj neposredno poskušajo nagovarjati gledalca k neki politični dejavnosti. Skoraj Legerjev vrstnik je bil Laure. To je britanski slikar, ki mora biti pri nas ni tako splošno znan. Ampak vendar ste tudi vi umestili v ta izbor esejo o njem. Zakaj pa njega ceni? Laure je tudi eden od teh figuralikov, ne, nesrečnih figuralikov 20. stoletja in zaradi tega je bil v kontekstu tudi angleške umetnostne zgodovine precej dolgo odrinjen, ne, šele pred par leti praktično je bil deležen, ne, prve spodobne retrospektive v Tate Britain, se pravi zdaj ga šele tudi Angleži sami zares odkrivajo. Laure je
nekako živel v svojem svetu, zato ker je... Industrijske severne Anglije. Tako, živel je gor na svojem industrijskem severu, slikal življenje, kot ga je sam doživljal, poznal, se pravi, ne, svet teh industrijskih mest, z vso umazanijo, ki jo je industrija seveda prinesla v ta mesta. In na ta, ravno zaradi tega je bil tako dolgo odrinjen, prav zaradi te tudi družbene dimenzije, ki jo angleški umetnostni zgodovinari dolgo niso želeli niti opaziti. In to je spet ravno ta stvar, ki je pa Barčarja še posebej fascinirala in je zato, v bistvu bi lahko rekli, eden prvih angleških likovnih kritikov umetnostnih zgodovin, ki so Laurija vseeno ceni že precej bolj zgodaj kot šele zdaj. Ampak zdi se pa tudi, da ga zelo jasno nagovori oziroma močno nagovori umetnost renesanse. Ravno tukaj recimo ob zaključku tega sicer kratkega, ampak slogovno zelo, vsaj zame zelo imenitno napisanega, krasnega eseja Jasnost renesanse, delimo celo napiše, ko bomo nazadnje spet dosegli samozavestno družbo, utegne njena umetnost imeti več skupnega z renesanso kot s katerokoli od moralnih ali političnih umetniških teorij 19. stoletja. Zakaj je fasciniran z renesanso? Barčarja nasplošno veselijo vsi ti stari mojstri, jih zelo ceni, jih zelo spoštuje. Mislim, da o vseh piše tako z veliko naklonjenostjo. Renesansa je pa za njega v bistvu še posebej pomembna, ker se mu zdi, da je v renesančnem slikarstvu, v renesančnem slogu se je bil umetnik sposoben podrediti pogledu v svet. Se pravi, za Barčarja je renesansa nekako zadnje obdobje, ko je primarna umetnikova preokupacija to, da zabeleži svet, kot ga vidi, se pravi, da posreduje ta svet gledalcu naprej, medtem ko po Barčarjevem mnenju, pa ne samo po njegovem, potem recimo z Michelangelom, od Michelangela naprej pa postane vse bolj pomemben način umetnikovega gledanja in beleženja sveta. Se pravi, v tem je ta jasnost renesanse, renesančno slikarstvo ne bi omogočilo na tak zelo jasen pogled v svet, medtem ko v prihodnjih obdobjih je ta pogled ali zamegljen, ali olepšen, ali zakompliciran, ali pa celo deformiran, ne, kot v kasnejših stoletjih in na ta način gledalcu onemogočen ta res čist pogled v svet. Čeprav dejansko pa v tem najobsežnejšem eseju, v tej zbirki, to je esej v kubistih, pa razvija tudi hipotezo, da se s kubisti konča nek sistem umetnosti, ki ga je zastavila renesansa. Kaj se v bistvu konča potem po njegovem mnenju s kubisti? Zaključi se ta postulat posnemanja. Se pravi, do kubizma, do začetka konca 19. stoletja, začetka 20. stoletja, vendarle umetniki si še vedno prizadevajo zabeležiti svet, kakršen je, čeprav seveda skozi svoje oči, skozi svoj pogled, medtem ko je kubizem tista prelomnica, ko svet na nek način postane nepomemben, vsaj v teh, po mnenju modernističnih zgodovinarjev umetnosti v tistih vodilnih umetniških smereh in postane pomembnejše ukvarjanje s samimi umetniškimi sredstvi. Se pravi, postane pomembnejše ukvarjanje s tem, kaj slika sploh je, sredstvi reprezentacije samimi in tako dalje. Skratka, tukaj je ta prelom. Od kubizma naprej posnemanje absolutno ni več neka aktualna naloga umetnikov. Kako bi potem presojal sodobno umetnost našega trenutka? Ser Barčar je umrl nedolgo nazaj pravzaprav in najkasnejši njegovi eseji v tej knjigi tudi objavljeni, sem mislim, da je z leta 2006-2007 tam nekje. Ampak ja, kakšno mnenje bi si lahko na podlagi tega njegovega razvoja umetnostno-kritične misli skozi pol stoletja ustvaril, da ga je imel v sodobni umetnosti?
Jaz bi rekla, da očitno Bergerja sodobna umetnost od konceptualizma naprej ni pritegnila, ker bi se sicer z njo sigurno ukvarjal. Rekla bi, da večinoma bi bil nenaklonjen prav zaradi, ne vem, te konceptualne dimenzije, abstrahirajoče dimenzije, ne, ki sta za Bergerja nekaj elitistična, v bistvu nek tak elitistični vidik, zato ker nagovarja samo neko izbrano občinstvo, ki je že posvečeno v stvari umetnosti, medtem ko si Berger ves čas želi neko umetnost, ki bi nagovarjala, ne, najširše množice. Čeprav po drugi strani pa glede na to, da v zadnjih letih vseeno vse več nekih projektov zelo eksplicitno politično vsebino, mislim, da tukaj bi vseeno najdu kakšno sebi sorodno dušo, ampak kot sem rekla, glede na to, da se za to umetnost sploh ni zanimal, recimo, da je že izrazil svoje mnenje o sodobni umetnosti. Zdaj, en najbolj takih neizprosnih momentov v tej knjigi je tisti, kjer piše v kustosih in jih okrca kot po večini lene snobovske pokroviteljske, seveda obstajajo izjeme in da predvsem skrbijo za lastnino, ki jim je bila predana v varstvo in v skrb za njo. Zakaj je tako neizprosen do kustosov? Kaj ga moti pri njih? To je zdaj treba navezati na to razpravo o oljnem slikarstvu, ki smo poprej omenjali. Skratka, če je oljno slikarstvo, ne, metafora prilaščanja sveta, nek ta prilaščeni fragmenti sveta, on vidi kustose v tem krogu, ne, kot tiste, ki potem, ko pridejo te slike v muzeje, skrbijo za to lastnino. Skratka, tudi v tem smislu bi jaz rekla, da je treba te Bergerjeve očitke kustosom razumeti na ta način, skratka, če so varuhi oljnega slikarstva, so na nek način varuhi kapitalističnega sistema in je zato z njimi nezadovoljen, milo rečeno. Čeprav predvsem v tem obdobju, ko je on pisal, se nekako tudi spreminja vloga kustosa, oziroma dobimo neko to dihotomijo, ki jo pri nas imenujemo z dvema izrazoma kustosi in kuratorji, torej kustosi, ki sami kreirajo razstave skoraj kot nek umetniški projekt, bi bil do tak to vrstnih kustosov bolj prizanesljiv? Jaz mislim, da ja. Absolutno, ker tudi sam poziva, ne, ravno v teh spisih o kustosih, ne, poziva k nekemu drugačnemu predstavljanju umetniških del oziroma k oziranju strani kustosov na gledalca samega. Se pravi, Berger si želi, da kustosi bi delovali na tak način, da bi delovali v službi javnosti, v službi slehernega gledalca, na ta način, da bi umetniška dela, za katera skrbijo, seveda predstavljali v takih drugačnih narativih, ki bi gledalce uspešno nagovarjali. In v tem smislu mislim, da bi Berger s sodobnimi kustosi bil večinoma lahko kar zadovoljen. Zdaj, če prebiramo to knjigo, saj jaz nisem zaznala neke bistvene evolucije njegovega načina pisanja in gledanja na umetnost, gledanja na družbo, ampak ti, ko si pregledala veliko večji obseg njegovega pisanja, je vseeno možno govoriti o razvoju Bergerjeve misli skozi teh 50 let, ki jih zajame približno ta knjiga? Mene je tudi zelo presenetila Bergerjeva konsistentnost v njegovem gledanju. Način njegovega opazovanja in vrednotenja umetniških del ostaja praktično isti do samega konca. Tako kot je v tem neke vrste manifestu, ne, svoje likovne kritike, tako zelo jasno zapisal, to ostanejo njegovi kriteriji do konca. Ne. Bi rekla, da vse skozi gleda na umetniška dela in umetnike na enak način, to marksistično izhodišče ostaja za njega zelo pomembno do konca. Seveda, ne, je pripravljen sicer svoje sodbe kot ene take rezultate tega načina gledanja
tudi spremeniti, in tudi v knjigi imamo primer Francisa Bacona, ne? V bistvu trije odlomki, najprej še iz 50-ih let, eden naslednji iz 70-ih in potem zadnji že iz novega tisočletja. Ne? Na začetku je do Bacona zelo kako bi rekla, odklonilen, praktično zavrača njegovo slikarstvo, deformiranje, ne, ki ga ponuja Baconovo slikarstvo. Bergerja zelo moti, ampak potem s časom vendarle ugotovi, da je tudi to Baconovo deformiranje imelo nek smisel, a ne, in da ima neko relevantno sporočilo vendarle za tudi za gledalca še dan danes, konc koncu. Kar se pa, to je, kar se tiče njegovih likovnih kritik, skratka, jaz bi rekla, da gleda ves čas na enak način, spremenijo se kvečemo te končne sodbe, ne pa način gledanja kot tak. Kar se pa tiče teh bolj teoretsko zastavljenih esejev, pa tudi ostaja Berger tako pri teh svojih izhodiščnih tezah. Kvečemo jih nekako razvija dalje, jih naprej razčlenjuje, dopolnjuje, nadgrajuje, ampak ta bistvena teza pa mislim, da pri njem ostaja kar do konca. Tako da na nek način bi lahko rekli, da je bil celo tak zelo trmast gospod, kar se svojega delovanja pa konc koncu svojih tez tiče. Zdaj, na nek način je bil povezan tudi vsaj posredno s slovenskim prostorom. Njegova mati je bila doma, se je rodila v Trstu. Oče, kar je tudi zanimivo, je bil Jud, ki je potem konvergiral v katoliško vero, in naše to območje, širše območje, je tudi en od prizorišč dogajanja njegovega romana G, za katerega je dobil tudi Bookerjevo nagrado. Torej, ja, pisal je tudi literaturo, torej fikcijo, in pravzaprav bi lahko tudi za celotno njegovo umetniško, kritiško pisanje rekli, da je zelo literarno pisanje. Je drugačno, kot ga poznamo, denimo iz v slovenskih medijih objavljenih literarnih oziroma umetnostnih kritik. Ja, ne samo način gledanja, ampak tudi način pisanja je za Bergerja, ne, zelo pomemben. Njegov jezik je zelo slikovit, bi lahko rekli, in najbrž ravno zaradi tega svojega tudi literarnega talenta uspe izoblikovati na take zelo odmevne definicije, zelo odmevne fraze tudi potem v likovno-kritiškem in pa teoretskem kontekstu. Se glede na plodovitost njegovega pisanja, kako se nekdo, ki mu je predana naloga narediti izbor Bergerjevih tekstov, tega podviga loti? Ja, jaz sem najprej prebrala to, kar je bilo dosegljivo. Skratka, v angleščini je seveda išlo že precej zbirk njegovih besedil, v glavnem likovnih kritik, pa tekstov napisanih ob drugih priložnostih. Glede na to, da gre tukaj zdaj za prvi tak izbor Bergerjevih bolj teoretskih tekstov v slovenščini, se mi je zdelo relevantno izbrati tiste mogoče najbolj odmevne. Tako da ja, prebrala sem to, kar je bilo dosegljivo, in potem v skladu s tistimi temeljnimi preokupacijami Bergerjevega razmišljanja izbrala tiste, ki so se mi zdeli najbolj relevantni, oziroma tisti, ki, tista besedila, ki so po mojem mnenju najbolj razkrivala nek določen problem, s katerim se je Berger ukvarjal. Ne gre pa samo za tekste povezane z umetnostjo, recimo prav proti koncu najdemo tudi nekatera besedila, ki so povezana z nekaterimi drugimi njegovimi zanimanji in interesi in pač sodbami, predvsem o tem, kaj se dogaja v sodobni družbi, v družbi nasplošno. O čem govori pa v teh besedilih? Kaj ga je zanimalo še poleg same umetnosti? Kot marksista ga je seveda zanimala politika, ne? Kot sem že omenila, ves čas je nestrpno čakal, bi jaz rekla, da se zgodi ta revolucija, tako da je večinoma sicer zaskrbljenostjo
ali pa tudi optimizmom spremljal neka dogajanja v svetu. Tukaj smo vključili še besedilo, ki se navezuje na palestinsko vprašanje, se pravi, to je neko vprašanje, ki je Bergerja v zadnjih letih osebno zelo zelo nagovarjalo. Po drugi strani trenutek propada tako imenovanega drugega sveta, ne, z razpadom Sovjetske zveze, je bila tudi ena taka priložnost, ki jo je Berger pokomentiral, ker se mu je zdela zelo pomembna. Potem pa še čisto za konec komentari v bistvu bolj sodobnih časov, skratka nekih uporov, ne samo v arabskem svetu, kot zdaj nekaj časa nazaj, ampak tudi seveda v zahodnem, pojava demonstracij, uporov proti oblastem in tako naprej. Čeprav o demonstracijah piše že tudi v tem revolucionarnem letu 68, iz tega leta izvira tudi njegovo besedilo o demonstracijah, ki jih imenuje vaje v revolucionarnem ozaveščanju, pač ja, vaje za revolucijo. V čem vidi moč demonstracij in ali veruje, da so lahko tudi moment spremembe oblasti? To je še posebej aktualno, nekako v tem, ja, da, kar se dogaja tukaj, pri nas, ja, tukaj. V bistvu Berger je raziskal fenomen množičnih demonstracij, že ko je pisal tale roman Gesk. Skratka, so te demonstracije vključene že v samo zgodbo in seveda tudi napisal tale bolj teoretski razmislek ravno v letu 1968, kdaj pa, če ne takrat. Berger demonstracije, množične demonstracije razume kot en tak poziv k družbeni vesti, en tak, ja, klic oziroma opozarjanje, kot način opozarjanja na, kako že, krivičnost, iracionalnost celo, mislim, da uporabi izraz, aktualnih oblasti, državnih oblasti. S tem, da v bistvu definira množične demonstracije kot metaforo za kolektivno moč. Skratka, zelo pomembno se mu zdi to, da množične demonstracije ne izkazujejo moči samo tistih, ki so fizično prisotni na demonstracijah, ampak seveda so metafora kolektivne moči, zato ker obstaja še veliko simpatizerjev demonstracij, ki pač obstajajo doma. Na ta način se pač državljani izkažejo kot ena zelo pomembna sila v aktualnem trenutku. Po drugi strani poudarja tudi to, da lahko množične demonstracije razumemo kot simbol za prisvojitev, ponovno osvojitev mesta, se pravi nekega javnega prostora, ne? Se pravi, mi, ko smo posamezni državljani, smo vsak v svojem, ne, domačem okolju, javnost je nekako predana drugim, zdaj pa z množičnimi demonstracijami nekako spet vzamemo za svoje to, kar načeloma je tako že naše. In v povezavi s tem so množične demonstracije za Bergerja demonstracija te svobodnosti in neodvisnosti, kot tudi sam reče, ki je mi kot običajni državljani v svojih vsakdanjih življenjih ponavadi ne izkusimo v taki meri. Skratka, preko množičnih demonstracij se državljani zavemo, ne, da smo mi v bistvu tvorci družbe in konec koncev tudi države, in tukaj zdaj ta, ne, moment vzpostavitve želje seveda
in pozivanja k neki politični spremembi. Ne? Se pravi, množične demonstracije kot izraz nekih političnih ambicij. Seveda pa Berger ni tako naivan, bi rekla, da bi bil prepričan, da je mogoče že samimi demonstracijami spremeniti stanje stvari in vendarle opozarja, da seveda množične demonstracije pomembno pripomorejo k neki družbeni, družbeno-politični spremembi, da pa same po sebi tega seveda niso zmožne in da naslednji korak seveda je to, da se politično organiziramo in da gre realiziranje teh političnih ambicij seveda še naprej, še po neki drugi poti. Predlagam, da končava s tem verjetno najbolj aktualnim vidikom trenutno te knjige. Hvala, Rebeka Vidrih, za ta izbor, za veliko upravljeno delo. Vsem priporočamo seveda to knjigo v branje. Omenila bi še prevajalce. To so Katja Jenčič, Marko Jenko in Tamara Soban, ki so verjetno tudi kar nekaj časa preživeli ob prevajanju teh besedil za knjigo, ki je sicer dostopna tudi v elektronski različici. Hvala. Beletrina, v živo.